Tole je približno 300 vlog za gradnjo objektov, ki so v zadnjih 14 dneh, odkar velja Černačeva uredba, priromale na mizo načelnika piranske upravne enote. Vsakodnevno pridobivam, prihajajo zahteve, 20, 30, 50 dnevno, to je odvisno. Mogoče je bilo v prejšnjih dneh malo več, ampak še vedno, ne. V vlogah so navedene zahteve po gradnji objektov, kot so kleti, skednji, garaže in podobno, vse v velikosti do 150 kvadratnih metrov. V praksi se pa to uporablja tudi za bivanje, ne. In kdo so tisti, ki so podali vloge? Velika večina je pa od lastnikov, pa ni od tukaj, ampak so od drugod. To so lastniki zemljišč iz cele Slovenije. Vprašanje, ki se ponuja kar samo od sebe je, zakaj je Černačeva uredba lov na vikende odprla le v Piranu. Očitno je bil v občini Piran do sedaj največji interes po gradnji ali imetju nekih vikendov ali stanovanj. Pri nas seveda je bil očitno ta lobby glede gradnje toliko močnejši in smo morali pravzaprav dopuščati tudi določene vrste posegov na kmetijska zemljišča. Piranski svetniki bi o novem zaščitnem odloku lahko odločali že v preteklih dneh, a se to ni zgodilo. Očitno pa je, da nekateri člani odbora in pa tudi izven njega imajo drugačne interese, kot je javni interes o zaščiti vseh teh zemljišč. Vloge za gradnjo skednjev in kleti v minulih dneh oddalo več piranskih svetnikov in drugih lokalnih pomembnežev. Tole je stanje na terenu, kjer se v teh dneh intenzivno gradi. Lov na vikende v piranski občini bo odprt vsaj še 14 dni, ko bodo občinski svetniki končno sprejeli spremembe odloka o prostorskem urejanju. Se postavi eno elementarno vprašanje, ali je takrat potem sprejemanje takšnega odloka še smiselno, glede na to, da prihajajo na upravno enoto dnevno te vloge in da je teh vlog vedno več in da če se bodo te vloge obravnavale po dnevu prispetja, potem je seveda vprašanje, ali je smiselnost tega odloka še sploh smiselna.